zakladi Slovenije. Spoštovani, zdaj, ko so oblast v državi končno dobili ljudje, ki jim ni treba gledati na uro, ki se ne pripravljajo na holokaust, temveč si želijo zgolj v miru graditi svoje domove, medtem ko nas vlak pelje v daljave, daleč tja v tretji svet, je spet prišel čas, ko se lahko udobno namestimo na naše naslanjače in zremo v črne škatle s tekočimi kristali, ki jim pravimo televizija. Da bi izvedeli nekaj novih resnic o sebi, družbi in svetu, smo tudi mi prežgali črno škatlo in presenečeni ugotovili, da živimo v zlati dobi pluralnosti slovenske televizije. Medtem ko Slovenijo pretresajo množični problemi in mrki obrazi na ulicah postajajo zmeraj bolj bledi in sivi, je slika na televiziji na srečo povsem drugačna. Na televiziji Slovenija, paradni konj razvedrilnih voditeljev, večni Mario, svojo Slovenijo postavlja branik domovinski ljubezni, pri srčni zabavi in nasmehu za vsako ceno. Rada imam Slovenijo, ker je raj na zemlji. Rada imam Slovenijo, ker je polna ljubezni. Da bi z občutkom lepega prišel zares v vsa naša srca, je Mario svojo neusahljivo vnemo za pridobivanje gledalcev pokazal tudi pri nabiranju prijateljev oddaje na Facebooku. Evo, nas je že 4000 na Facebooku. Jaz si želim, da bi nas do konca sezone bilo še enkrat več ali pa še več, če gre. Ravno kar sem slišal, da imamo na Facebooku že 13000 prijateljev. Ne vem, če se spomnite, ko smo jih imeli, ne vem, ali 9000 nekaj takega. Pred poletjem sem rekel, da gremo do 20, če se ne motim. In zdaj še zmeraj mislim, da nam bo to uspelo 1% Slovencev na Facebook strani od moje Slovenije. To bi se spodobilo, tako da čakam na nove tisoče prijateljev. Dobro? Hvala lepa. In povejte še drugim, da postanejo naši prijatelji na Facebooku, ker zdaj nas je 20000, zakaj nas ne bi bilo, ne vem, koliko? 25000, recimo. Sem zvedel, da nas je na Facebooku že 25000. O tem smo nekoč samo sanjali, no zdaj je to resničnost. In da si tiho želimo, da bi prišli do 30000. Da bi nam to letos uspelo, to bi se nam zdelo zelo fino, tako da nam lahko pomagate in poveste še komu, da naj pride. No, pa glejte našo oddajo. Novorojena televizija Planet TV, še eden izmed produktov skrbi za medijski pluralizem, je nesporna zmagovalka v naskakovanju gledalcev. Tedensko imajo na sporedu kar 3 šove, ki si med seboj ne bi mogli biti bolj različni. Odgovarjati bosta morala na 7 zastavljenih vprašanj. 100000 evrov je na voljo. Poglejmo, kdo si trzne in kdo zmore. Zmagovalnemu paru bomo v vsaki oddaji podelili, reci in piši, 10000 evrov! The A Show, edina nelicenčna izmed oddaj, predstavlja Denisa Avdića, ki namerava med drugim v domove svojih gledalcev radodarno skrivati denar in vam dati priložnost, da ga najdete, kot to počne sam, na posnetku, vidno rutinsko. Zares izjemna igra, ki se lahko spomni samo nekdo, ki ve, kaj početi s svojim denarjem. Ker nas je ta izjemno raznolika ponudba
kljub vsemu pustila hladne, smo se odločili, da predstavimo svoj lasten licenčni šov, ki ga ponujamo vsem televizijam v razmislek in morda celo na vdih. Spoštovane gledalke in gledalci, pozdravljeni v novem šovu Lovci na denar, kjer naši tekmovalci preizkušajo svoje preživetvene sposobnosti v lovu na denar. Spoznajmo naše tekmovalce. Zdravo, kličejo me Virtner, sem kmet in se bavim s tem, da hodim po takih šovih kot je ta. Bil sem tudi na kmetije Išča kmeta, tam sem bil kar dober. Ta nagrada se mi zdi kar lepa, mislim, da bom lepo lahko porabil denar. Fajn se bomo imeli, pa naj zmaga najboljši. Zdravo, jaz sem Vasja Srnko, sem trenutno nezaposlen in na ta šov sem se prijavil, ker se mi zdi, da je to dobra priložnost, da začnem svoj biznes. Imam namen prodavati rezervne radirke za svinčnike, verjetno se spominjate, ko ste bili otroci. Ste odgrizni radirko svinčnikov in jaz sedaj prodavam rezerve za to. In mislim, da je ta oddaja izvrstna priložnost za mene, da dobim začetni kapital za to svoje poslovanje, tudi nekaj reklame in se veselim priložnosti. Lep pozdrav, jaz sem Nino Vudler. Za igranje ustne harmonike me je navdušil Lojze Petele. Z nagrado si želim plačati pa študij ustne harmonike v tujini. En letnik stane namreč 15.000 evrov. Zdaj bom pa tudi zaigral en del svoje sonate v D-duru. In tako naprej. Sem Blaž, prijatelji me kličejo Severin. Zdaj pa, zakaj sem se prijavil v to oddajo? V bistvu, že od nekdaj me je zanimala prihodnost. In ta oddaja bo v bistvu pot, moja pot v prihodnost. Svoje telo bi dal zamrznit, ostala sredstva bom pa pretopil v zlato, tako da imam za začetek za kaki skafander, veselsko ladjo ali kaj takega. Zdravo, jaz sem Mirko, 23 let, sem po poklicu računalniški inženir. Družine nimam še, no, ampak se za to je še čas. Drugač pa, zakaj sem se prijavil, v bistvu sem nekako celo življenje sem bil bolj neodločen človek, pa se mi zdi, da je treba stvari zdaj spremeniti, da postanem bolj odločen in res sem pripravljen narediti vse, da zmagam v te oddaji. Naj vam na hitro razložim pravila igre. Replika tega kovčka za 15.000 evri je skrita v tistem gozdu tam. Naloga štirih izmed vas bo, da ta kovček najdete in ga prinesete nazaj sem. Eden izmed vas pa bo lovec. Njegova naloga je, da tistega, ki ta kovček nosi, ustreli in mu s tem odzame nagrado. Vsi razumeli? Ja. Dobro, sedaj bom izbral lovca. Vi boste lovec. Čestitam. No, sedaj, ko je izbiranja konec, se prosim postavite vsi na svoja mesta. Zapomnite si, kdor išče, ta najde. Srečno!
Ljubim naše sončne hribe, ljubim tihi gozdni mir. Ljubim žene, ne doline, ko prepride mrak večer. Ljubim bonce, toče ljube. No, kot sem vam povedal že prej, na voljo imate samo en metek. Tako da je morda bolje, da pustite, da pride malo bliže, preden ga ustrelite. Ampak, mislim, jaz res ne znam ustrelat sploh ali pa ne vem, nisem še imel puš. No, gospod, saj ste ja računalničar. Kaj, niste nikoli igrali dvane igre? No, to sem, ne, no, sem... Vse, čisto isto. Če isto. No, v bistvu kar isto. Ja. Aha, mislim, da pride tam. Ja. Počasnite dih, budite pripravljeni. Počasnite ga bližje. Zmorete. Jaz ne morem tega. Prevzamite odgovornost, postanite odločni. To si želite, tu teče 15.000 evrov, teče vam naproti vaših 15.000 evrov. Dajte! Čestitke, tukaj je vaša nagrada. Vi, gledalci in gledalke, pa ne pozabite. Kdor išče, ta najde. Ena najbolj navdušujočih novic, ki smo jim bili priča v zadnjem času, je vsekakor premiera celovečernega dokumentarnega filma o Janu Plestenjaku z naslovom Priznam. Že sam napovednik je na nas naredil izjemen vtis. Mi pa vam predstavljamo še eno podobno iskreno izpoved velikega človeka. Naj se vas dotakne. Nihče me ni vprašal, če bi rad bil strokovnjak. Še manj, če bi se sploh rad rodil. Ampak nekdo mora prevzeti odgovornost, nekdo mora biti strokovnjak. Človek mora biti kot kamen, ki ga vržeš vodo. Enkrat, dvakrat se odbija in naprej usodi. In potem ga reka požre. Ne? To se mi zdi kot nek akt rojstva. Kamen se rodi v reko. Rodi se v življenje. Včasih se mi zdi, da lahko razumem vsak kamen. Včasih se sprašujem, če se tudi kamen sprašuje, da se jaz sprašujem o njem. Če bi vsaj kamni znali govoriti, mislim, da bi ljudem bilo malo lažje. Take stvari me nenehno, ne dajo mi miru, ne. Ljudje mislijo, da je življenje kot neka špura od maternice do krematorija. Ampak življenje je nenehno nabiranje znanja. Življenje je otroška radovednost. Znanje, ideje in modrosti, to so stvari iz paralelnega sveta. Moči rabi človek, da reče, vem in znam. To je nedoumljivo, ne?